Hrpelje se nahaja naša gora s ponosnim imenom Mišišoga. To je 737 metrov visok hrib, ki brani vas Hrpelje pred vsemi tegobami, ki prihajajo iz smeri juga. Slabo vreme k nam namreč pride iz južne smeri. Samo ime je sestavljeno iz miši, to so pridne živalce, ki se zelo rade igrajo. In besede šoga, kar pomeni igra. Torej, miši se igrajo. Kje? Vedno na varnem mestu. Za naše vaščane je bil hrib, ki smo mu rekli gora, zelo varen kraj. In meja med vasjo Prešnica in Hrpeljami gre točno čez vrh. Če malo pogledamo zgodovino naše vasi, je Mišišoga imela veliko vlogo v življenju vaščanov. Naši kraji so kamniti, saj smo na robu Čičarije. Obdelati smo morali vse dolinice zraven svojih kamnitih njiv, da smo preživeli. Spadali smo pod tržaškega Patricija Dileja, ki je bil trgovec s soljo. Videl je, da komaj zmoremo desetino dajatve, zato smo namesto desetine v pridelku morali zanj loviti tihotapce soli. In z naše miši šoge se vidi zelo, res zelo daleč. Daleč mimo vasi Kačiče. Na goro smo postavili stražarja z dobrim vidom, ki nas je najhitreje obvestil o prihodu ali odhodu karavane, ki smo jo pohopsali. Seveda smo sol morali dati našemu Patriciju, toda ne vse. Nekaj smo jo skrili zase in jo pozdneje prodali. In tako dobimo rek. Mišišoga beli grad, tam stoji dobrila Tat. Ker Tat je bil na vrhu kot stražar, imel je eno majhno zavetje na tej naši gori. Če raziščemo naselitev ljudi v naši vasi, je bil ta Dobrila četrti človek, ki se je priselil. Sedaj se vsi hvalijo, da so potomci tega Dobrile. Res še obstajajo. No, eden zagotovo, a ne se hvaliti s tem. To je Dobrila Vojko, predsednik Planinskega društva Hrpelje Kozina, Planinsko društvo Slavnik.